državni zbor. Roki je maturant. Ujeli smo ga pri uri karierne orientacije, na kateri se dijaki pogovarjajo, kaj bi radi postali po poklicu. Večini sošolcev je že jasno, Rok pa je v dilemi. Po eni strani bi rad postal kriptomilijonar, hkrati pa ga mika naziv poslanec državnega zbora. Slišal je, da imajo poslanci dobre plače in da tudi delo ni težko, menda moraš le včasih kaj povedati ter pritiskati gumba za in proti. Poleg tega ima že nekaj izkušenj, lani je bil predstavnik razreda v dijaški skupnosti in bilo mu je všeč. Rok takoj skoči na splet, kjer ugotovi, da državni zbor skupaj z državnim svetom tvori slovenski parlament. Stavba, v kateri deluje, je v Ljubljani. Sestavlja ga 90 poslank in poslancev, ki jih praviloma na 4 leta izvolimo na državnozborskih volitvah. No, kaj je torej za domačo nalogo, Rok? Nejevoljno vpraša mentorica. Rok ne ve, saj med brskanjem ni slišal navodil. Tokrat govorim zadnjič. Pozanimajte se, kako izgleda delo poklica, ki ste si ga izbrali. Rok se želi o svojem bodočem delovnem mestu prepričati iz prve roke. Zato ga še posebno razveseli informacija, da je državni zbor vsak ponedeljek in petek odprt za oglede. Pa si pojdimo ogledat. Sprejme ga uslužbenka Pija, ki kmalu pojasni. Državni zbor ima 3 glavne naloge. Prva je zakonodajna, poslanci sprejemajo zakone. Tudi v dijaški skupnosti smo sprejemali pravilnik o šolskem radiju, se spomni Rok. To nikakor ni bilo lahko, saj sta se kmalu oblikovali 2 skupini. Eni so bili za več glasbe, drugi pa za več šolskih novic. 2 skupini se običajno oblikujeta tudi v državnem zboru. Večji pravimo koalicija, ta ima tudi dejansko oblast, saj lahko vedno preglasuje manjšo, ki ji pravimo opozicija. Ta koaliciji nasprotuje in ji gleda pod prste. Druga naloga državnega zbora je volilna. Kako volilna? Mar niso poslanci že izvoljeni, vpraša Rok? Že, a potrebno je izvoliti tudi tiste, ki bodo zakone spravili v življenje, predsednika vlade, ministre pa tudi druge pomembne funkcije, naprimer sodnike ustavnega sodišča in varuha človekovih pravic. In tretja naloga? Nadzorna. Kogar so poslanci izvolili, morajo tudi nadzirati. Zato predsednika vlade, ministre in ostale občasno pokličajo v državni zbor in jim postavljajo neprijetna vprašanja. Seveda, tudi mene je moj razred izvolil, kasneje na razrednih urah pa sem moral pojasnjevati svoje odločitve. Tisto res ni bilo najbolj prijetno. Podobno je prav, da tudi mi včasih pokličemo poslance na odgovornost, nadaljuje Pija. Državni zbor je država v malem. Tako kot prebivalci, se tudi poslanci razlikujejo po spolu, starosti, izobrazbi, izkušnjah in prihajajo iz različnih delov Slovenije. Zato je prav, da jim tudi mi, kdaj pa kdaj, zastavimo kakšno vprašanje, posebej tistim, za katere smo volili. In v resnici na njih odgovorijo večkrat, kot si včasih predstavljamo. Rok ima jutri zopet na urniku delavnico karierne orientacije. A dilema je zdaj le še večja. Poslanec bi že bil, a ne zaradi denarja. Če že, bi bil zato, ker bi tako lahko naredil nekaj dobrega. Medtem, ko Rok tuhta, kateri politični stranki bi se sploh pridružil, pa si mi oglejmo 3 ključne poudarke njegove zgodbe. Prvič, državni zbor opravlja 3 glavne funkcije, zakonodajno, volilno in nadzorno. Drugič, sestavlja ga 90 poslancev, njihov mandat pa traja 4 leta. In tretjič, poslanci so predstavniki ljudstva, zato jih velja kdaj pa kdaj pocukati za rokav in preveriti, ali smo še vedno na isti valovni dolžini.